Spoštovani gostje, lepo pozdravljeni na nocojšnji proslavi ob dnevu samostojnosti in enotnosti. Za začetek na oder vabim gospod ravnateljico Gimnazije Novo mesto Mojco Lukšič. Spoštovani gospod župan, cenjeni gostje, drage kolegice in kolegi. Z današnjo proslavo z naslovom Quo Vadis Slovenija bomo počastili državni praznik, dan samostojnosti in enotnosti, ki ga v Sloveniji praznujemo 26. decembra. Ravno na današnji dan mineva 23 let od plebiscita, na katerem smo se Slovenci z visoko enotnostjo odločili za samostojno in neodvisno državo. Nastopajoči dijaki se dogodkov seveda ne spomnijo, saj so bili rojeni nekaj let kasneje, ko je bila Slovenija že mednarodno priznana država in v očeh mnogih narodov, ki so stopali po podobni poti, zgodba o uspehu. Svoboda govora, demokratična ureditev, spoštovanje človekovih pravic in enake možnosti za vse državljane so zapisane v slovenski ustavi. V tem duhu na šoli tudi vzgajamo naše dijake. Žal pa vse splošna gospodarska kriza, ki se vse bolj kaže tudi kot kriza vrednot, predvsem pri mladih ljudeh načenja njihovo vero, da bodo lahko v državi Sloveniji uresničili svoje hotenja in živeli polno življenje. Ali je ljubezen do domovine lahko še enako močna, ko država postane mačehovska do mladih, da v njej več ne vidijo perspektive? To vprašanje so si zastavili naši dijaki v nocojšnji prireditvi. Vabim vas, da jim prisluhnemo, kaj nam imajo povedati. Morda imajo kakšen odgovor. Želim vam prijeten večer, lepe praznike in vse dobro v letu, ki prihaja. Sedaj pa bi prosila še gospoda župana Mestne občine Novo mesto, gospoda Lojzija Muhiča, da spregovori nekaj besed. Hvala. Spoštovani obiskovalci, cenjeni gostje, vsem skupaj en lep dober večer. Mislim, da je prav, da damo na današnji dan, točno ob obletnici plebiscita in na praznik državnosti 26. december, besedo našim mladim, da spregovorijo o tistih stvarih, ki so prebrali, za kar smo se mi, starejši, borili v naši osamosvojitveni vojni in za kar smo tudi izglasovali našo samostojnost. Vemo, da takih rezultatov, ko je bilo na plebiscitu, ni bilo ne prej, ne po tistem na volitvah nikoli več in upam, da bojo mladi pripeljali to deželo v to smer, da bomo ponovno enotni, tako kot je bila enotnost izkazana leto 1990. Jaz vam želim vsem skupaj prijeten večer. Prepričan sem, da so naši gimnazijci pripravili pravo usmeritev in pravo pot, da bojo znali ne zgolj kritično izraziti stvari, ampak tudi pokazati pot, po kateri bo naša dežela hodila v bodočnosti. Ob prazniku samostojnosti, ob praznikih Božiču, novemu letu, vam želim vse lepo. Prav tako pa tudi naj bo leto 2014 lepše, kot je bilo preteklo, in imejte veliko uspehov, kjerkoli boste delali in sodelovali. Hvala lepa in srečno! Slovenija praznuje svoj rojstni dan. Od plebiscita o samostojnosti in neodvisnosti Slovenije je minilo že 23 let. Nikoli ne bi smeli pozabiti, da je bila pot do samostojne in demokratične Slovenije dolga in krvava. A pred 23 leti je vzcvetela slovenska pomlad. To je bil čas iskanja osebne in nacionalne svobode, poudarjene domoljubnosti, čas upanja in vere v boljše življenje. Slovenci smo resničili zgodovinske sanje. O zmagi v vojni za Slovenijo so nas mednarodno priznali. Dokazali smo, da hočemo in zmoremo živeti samostojno.
da znamo skrbeti sami zase, torej ni bilo zaman. Šli smo za svetlobo, šli za vonjem žita, trudni romari skozi čas. Prečili kalne reke in zapuščena polja, šli čez temni les, pusti kras. Slišali smo sanje, bil utrip srca. Nismo pozabili želja, nismo se predali, ni bilo zaman. Slepo noč zamenjal je dan. Ker tam na obzorju varen dom stoji, jablana in lipa, v njeni krošnji ptica poje si in pravi nam, ni bilo zaman. Šli smo za otroki, vonjem rožmarina, trudni od strahu in skrbi. Prestopili gore in bredli močverja, snežne meteže brez poti. Slišali smo sanje, bel utrip srca. Nismo pozabili želja, nismo se predali, ni bilo zaman. Slepo noč zamenjal je dan. Ker tam na obzorju varen dom stoji, jablana in lipa, v njeni krošnji ptica poje si in pravi nam, ni bilo zaman. A o samostojnosti, neodvisnosti in državotvornosti, ne nazadnje tudi pogumu, ki je bil potreben, je bilo že veliko povedanega. Manj pa smo govorili o človekovih pravicah, o vrednotah, na katerih naj bi temeljila slovenska država. Na prvem mestu je spoštovanje človekovih pravic, in sicer ne zgolj zapisanih v ustavi, ampak v uresničevanju le-teh. Vsi se rodijo svobodni in imajo enako dostojanstvo in enake pravice. Tako je zapisano v Splošni deklaraciji o človekovih pravicah. Pa je res tako?
za spoštovanje človeka in njegovega dostojanstva. Zato smo glasovali na plebiscitu pred 23 leti. Danes nas najeda vsa splošna družbena kriza, ki ni videti konca. Politična kriza, predvsem pa moralna kriza. Pred 23 leti smo imeli velika pričakovanja od nove države. A koga bomo danes krivili za situacijo, v kateri smo se znašli? Evropo? Ne. Krivi smo sami. Hodi po zemlji so naši in pivnje bolesti. Te besede je zapisal Župančič v svoji dumi. Še vedno so aktualne. Dopustili smo, da so nas izropali in zadolžili državo, da posameznik obvladuje pohleb, brez srčno kovanje dobičkov. Čeprav smo bili po razvitosti daleč pred balkanskimi državami, nas danes prehitevajo z leve in z desne. In v vseh teh letih nismo zmogli razčistiti svojo polpreteklo zgodovino. Zato tudi v svojih hotenjih ne zmoremo biti enotni. Dejstvo je, da so nekateri otroci lačni, da je vse več ljudi brez dela, da delavci ne dobijo plač, da mladi izobraženi ne dobijo dela, da se mladi seljujejo, da starejši ne dobijo dovolj za preživetje. Vse preveč je hlapcev Jernejev, ki za manj iščejo svojo pravico. Zato se nas vse bolj polašča občutek, da pravica ni dosegljiva vsakomur, ampak le izbrancem. Država bi morala zakone pisati in sprejemati pravično, zmišljeno vse in vsakega posameznika, predvsem pa se sama držati zakonov in tudi delovati v skladu s tem, kar je zapisala. Pravica je temeljna vrednota in ker temu ni tako, je tudi domovinska kultura in slovenska samozavest zdrsnila na najnižjo raven. Svetle skupne ideale, v katere smo verjeli, smo oskrunili, zatajili in poteptali. Zgubili smo občutek za človeka, strpnost, ljubezen, za domoljubje, spoštovanje človekovih pravic. Zgubili smo občutek za medsebojno spoštovanje, samospoštovanje, odgovornost. Zgubili smo zaupanje v pravno državo. Polašča se nas obup, malodušje, pesimizem in fatalizem. Naš narod ni zdrav, čeprav je vse v redu in prav z našimi srci, čeprav se zdrava kri pretaka po naših žilah. Naš narod bo zdrav, ko bodo vsi hromi shodili, ko bodo vsi slepi videli, ko bodo vsi gluhi slišali, ko bodo vsi nemi spregovorili. Več kot polnoletni smo, a obnašamo se, kot da še vedno ne vemo, kdo smo, kaj hočemo in kam gremo. Znašli smo se v eksistenčni krizi, ko se nam pogosto postavlja vprašanje, ali se bomo v teh težkih časih zmogli poenotiti, preseči egoistične strankarske okvire, pohlep po kapitalu in zgospodariti na svojo usodo, ali pa zaradi gospodarskih in demografskih sprememb hipotetični organizem sploh ne bomo preživeli. Stati in obstati. Tako nas je nagovoril Trubar na začetku dolge poti oblikovanja slovenske skupnosti kot naroda. Samo upamo lahko, da bomo zmogli moč, da to uresničimo, modrost in pogum, da njegove besede ne bodo izvenele v prazno. Skrajni čas je, da se zbudimo iz malodušja. Nov dan naj prinese novo upanje in zavest, da le ni vse tako črno, kot se zdi, da upanje še obstaja. Če bomo zmogli in znali reči ne korupciji, ki se zasidralo vse pore naše družbe, če bomo dovolj odločno rekli ne politiki sprenevedanja in zahtevali od politikov, naj si ne zatiskajo oči pred resnico in na končno že pridejo besed k dejanju in ukrepajo proti tistim, ki so nas pripeljali do stanja, v katerem smo danes. To je njihova dolžnost in odgovornost.
poslednjemu temi poidejo moči. Novih stoterov se sonca veseli, nekega jutra, ko se stani in se glave ohladijo, vsak odide svojo pot. Nekega jutra, ko se stani in se solze posušijo, nekega jutra, ko se stani. Tam pri peči stari, kot včasih tiste dni, s klobuki na omari in toplimi dlanmi. Spomnimo se pesmi stare, ki je bila še od vseh. Glasneje od viharjev se slišal bo naš smeh. Nekega jutra, ko se znani in se glave ohladijo, vsak odide svojo pot. Nekega jutra, ko se znani in se solze posušijo, nekega jutra, ko se zdani. Tudi mi, posamezniki, bomo morali temeljito spremeniti svojo miselnost in vsak po svoje prispevati za boljši jutri. Danes vse prepogosto slišimo, česa država ni naredila. Država bi morala poskrbeti, država je odgovorna, država je kriva. Kaj pa mi? Kje je naša odgovornost? Nekaj bi se morali spraševati, kaj je država naredila za nas. Raje se vprašajmo, kaj bomo mi naredili za državo. Država smo mi vsi in to je naša domovina. Ljubiti bi jo morali, spoštovati in odgovorno ravnati z njo. Kajti to je naša zemlja, naš dom, drugega nimamo. Lepa je moja dežela, bridkosti polna. Sem je stvarnik sejo mir in lepoto, ki je skoraj popolna. In žalost, kot je ni na svetu nikjer. Nikjer ni zemlja tako skromna in radodarna. Nikjer ne pride lastovka tako hitro na jug. Nikjer ni nikoli tako bledikava zarja skozi stoletja ohranjala up. Nikjer trave z Jurjem svojim patronom ne veseljačijo tako dolgo v jesen in nikjer ne kričeše pod betonom o zelenem spominu svojim ljudem. Lepa je moja dežela, lepa do muke. Samo tu gruli prsteno grlo Rim. Samo tu so tudi groze manj hude. Samo tu lahko živim. In domoljubje pomeni ljubiti svoj dom. Tu so naše korenine, naša kultura, naša zgodovina. Žal se tega zavemo šele, ko je naša zemlja ogrožena, kar se je v zgodovini pogosto dogajalo. Zato pa bi morali biti ponosni na svojo domovino, čutiti pripadnost, ne glede na to, kdo je na oblasti. Slaba domovinska kultura izhaja iz tega, ker svojo domovino enačimo s tistimi, ki so na oblasti. Ampak domovina je ena nam vsem dodeljena, oblast se menja, domovina pa ostaja in tega ne bi smeli pozabiti. Domovine torej ne moremo izraziti z besedami, nosimo jo v srcu. Domoljubje je čustvo našega samozavedanja in predstavlja bistvo slovenskega naroda v preteklosti. Tega bi se morali danes,
ko živimo v svobodni, samostojni državi, še posebej zavedati in biti ponosni, da smo kot majhen narod sredi velikih sploh obstali. Čutiti bi morali ljubezen in spoštovanje do domovine, do svojih prednikov in biti ponosni na to, da smo Slovenci, da smo doma tu, na svoji zemlji. To ni zemljevid, to je prava fotografija. Na enem posnetku vse, kar imamo. Česar ni na tej sliki, nočemo, kar je na njej, ne damo. Tu smo, tu živimo, Slovenci. To je vsa naša bogatija. Tu govorimo mili arhaični jezik znan po dvojini. Dvojina je lepa. V njej pišemo pesmi o ljubezni. Imamo eno matično deželo in dve tujini. Malo nas je. Tujini sta veliki in železni. Naša Sava, Soča in Drava imajo materinska imena. Na naše slavne kozovce se najraje obešajo muzikanti. Tu so naše stezice in naše srhljive poti. Imamo naše mesto, ljubljeno, in podeželske trge. Tu je vsak, ki z nami v bifeju sloni, čez dan pošteno opravi svojo vino. Tu vemo vse o tistih stezicah in poznamo vse brez poti. In nosimo tu, nekje čisto znotraj, njo, domovino. Da, tu smo doma in tu na svoji zemlji govorimo mili arhaični jezik znan po dvojini. Tako pravi Erin Fritz v pesmi, ki smo jo pravkar slišali. Prav bi bilo, če se ob tem malo zamislimo, kakšen je pravzaprav naš odnos do knjižnega jezika. Do maternega jezika se pogosto vedemo prav malomarno, kot da bi se ga sramovali, kot da se ne bi zavedali, da nas brez knjižnega jezika ne bi bilo. Zavedati bi se morali, da je naša slovenska beseda tudi danes zaradi našega malomarnega odnosa ogrožena. Po drugi strani bi morali biti ponosni, da ima slovenščina v družini evropskih jezikov tak položaj, kot ga še nikoli ni imela. Saj eden od enakopravnih jezikov v Evropski uniji in enakovredni jezik v palači Združenih narodov. Danes se nam pogosto dogaja, da se prav potrudimo, da bi slovenščino zamenjala angleščina, tudi pri vsakodnevnih opravilih. Le kaj bi porekel Trubar, če danes v Slovenski banki ne bi mogel praviti storitve, ker ne bi znal angleško? Ali če bi se znašel med mladimi, kateri govorice ne bi razumel? Ful cool stari je the best. Sem še zmer nič ne dogaja. Safar depra, pretleni raja. A Trubar sploh se ne vklopi, saj ničesar ne zastopi. Zapomni si le par besed. SMS, Facebook, Instagram. Sliši pa še kup imen, obsešan jim je fenomen. A tudi Trubar lepo čas kapira, kaj v slengu se blefera. But the belts are tightening. I like the islands, Manhattan. Smoke on your pipe and put that in. I like to be in America, walking on in America, everything free in America, for a smoke
pozabili, odkot smo prišli, se sramovali, kdo smo in kam gremo. Zapojmo in povejmo vsem, Slovenec sem. Na planini je živel, rad je stare pesmi bil, se življenja veselil, mnogo vinca je popil, ko je prvič šel v svet, si pripil rdeč je cvet, ki ga žulja v roku, mati mi deset, bil je vajen tujce klet, fantu dal je v spomin zeleneči rožmarin in dejal, kuder hodil bo z njim, vedi, da si brez slovenske da bi se Slovenci iz svojih napak tudi kaj naučili. Prišel je trenutek, ko bomo morali, če hočemo obstati, reči ne vsemu tistemu, kar nas je v preteklosti zaznamovalo. Klientelizmu, nepotizmu, korupciji, kopičenju kapitala. Se prenehati ukvarjati s preteklostjo in se optimistično zazreti v prihodnost, v kateri posamezniki živimo v blaginji, uveljavljamo svoje talente, želje, pričakovanja. V prihodnost, kjer vlada sožitje, medsebojno spoštovanje, razumevanje in zaupanje. Prihodnost, ko bo vsak čutil odgovornost zase in za sočloveka. Želimo in zaslužimo si pravno, pravično in solidarno državo, ki bo zaživela tudi v realnosti in ne zgolj na papirju. Slediti bi morali Trubarjevemu klicu k svobodi mišljenja, vere izpovedi in prepričanja, njegovemu liku pokončnega človeka dejanj, poguma in odgovornosti. Človeka, ki je zazrt v prihodnost, je brez čelade in brez krone. Le knjigo drži v roki in nam govori: učite se in berite. Znanje je najmočnejše orožje, je vaša prihodnost. Naših prednosti se je zavedal tudi vodnik pred več kot 200 leti, ko je v Dramilu takole nagovoril Slovence, Kranjce. Slovenc, tvoja zemlja je zdrava in pridnjemnje lega najprava. Polje vinograd, gora morje, ruda kopčija, tebe rede. Za uksi prebrisane glave, pa čedne in trdne postave. Iščete sreča, ti je dan, našo jo boš, ak nisi zaspan. Zavedati bi se morali, da je naša prednost v znanju in naravnih lepotah, ki jih odkrivamo v vseh kotičkih naše zemlje, kot bi rekel Župančič. Hodi po zemlji sem naši in pevnje prelesti.
si vrt, svobodnim soncem zibo položena, z lepoto pogrnjeni prt. Ti skupo ohrani trtam, oljki daješ in ruju in brinju sredi kraških tal. Krasiš gorensko nam s cvetovi ajde, dolenske griče bogatijo brajde, krasijo polja, zlati klasi žita, rumene buče v prekmurskih vseh, koruze njive, hmelj in bele breze, gozdovi, travniki, zavetja vseh. Lep je ta naš mali svet. Tu smo doma že dolgih 1000 let in tu, sredi našega srca, je Slovenija. Se va
če je svet bran. In če misliš tudi ti, da je dolg čas brez laži, pojdi raje z njo. Naj se z dnevom jutrišnjim med iskrenimi ljudmi zbudi. Med iskrenimi ljudmi so preproste vse reči kot jasen dan. Se pa najde marsikdo, ki se zdi mu prepustil, če je svet ubran. In če misliš tudi ti, da je dolg čas brez laži, pojdi raje z njo. Naj se z dnevom jutrišnjim med iskrenimi ljudmi zbudi. Naj se z dnevom jutrišnjim med iskrenimi ljudmi zbudi. Mala terasa spodaj Ljubljana pomanjšana, tam ne slabi od tu. Bele hišice v predpasniku, tukaj s te male terase sredi Ljubljane ta hip lahko bi dosegel krik z roko. Sva šla na malo teraso na črno Ljubljano, ta najina. Vsa Ljubljana bi bila na nebotički, sva odšla bliže sonca modrega neba, pozabila, da premajhna
mladi imamo upanje, imamo sanje in svojim sanjam bomo sledili. Če nas bo uka žeja, kot bi rekel Prešeren, ali nuja po preživetju ponesla v svet, bo v našem srcu živela Slovenija. Vem jo, kaj